Drugi del je še sam varnostni pas. Tudi varnostni pas je izredno pomemben. Če varnostni pas pravilno uporabimo, bo opravil svojo nalogo. Zdaj sem se samo zapel in seveda pas ne bo opravil svojo nalogo v primeru trka. Ko pride do trka, se zgodi to, da se bo pas aktiviral. In v tem primeru, ker nisem dober uporabil varnostnega pasu, telo bo šlo ven iz sedeža, se pravi, pas me ne bo uspel zadržati, kljub temu so lahko zategovalniki varnostnega pasu, ki enostavno ne bojo mogli opraviti zadovoljivo svoje naloge. Hkrati se sproži zračna vreča in seveda pride tudi do slabšega učinka oziroma delovanja zračne vreče in zaščite, ker me lahko hkrati še poškoduje. Napaka je bila v tem, da je ob zapenjanju nisem bil pozoren na zategovanje spodnjega dela pasu, seveda potrebno je sprostiti čim več obleke od telesa stran, da je med pasom in spodnjim delom, se pravi med telesom in spodnjim delom pasu čim manj neke obleke. Nad zaponko, ko sem se zapel, primem pas, tako da zategnem ta spodnji del, tam je mora zelo tiščati v tem trenutku, na to položim poševni del pasu lepo preko prsnega dela, sprostim in zdaj se pas rahlo raztegne. No, zdaj je pas tisti, ki bo lažje in učinkovito odigral svojo vlogo v primeru trčanja. Zelo hitro se bo aktiviral, mogoče še zategovalniki opravijo svoje delo in me pritisnejo v sedež in tako me zavaruje sam varnostni pas, zavaruje me sedež za svojim sedalnim, predvsem pa naslonskim delom in ko pride do proženja zračne vreče, še ta opravi tisto svojo nalogo.